Ne bom razpravljal v bistvu o temi, ki sem si jo pripravil oziroma o kateri sem nameraval, ker prihajam iz gospodarstva, ker sem bil navajen, da če smo se nekaj dogovorili, ni bilo treba 30-krat ponoviti. No. In tisto, kar sem jaz mislil razpravljati, so bili seveda predvsem okrog očitkov, ki vam jih, gospod minister, navajamo v interpelaciji. Trdno sem prepričan, da so vam že kolegice in kolegi v teh urah preko včerajšnjega celega dne, pa tudi danes, že več kot polovico dneva, odgovorili, vas opozorili, kaj se nam zdi, da je neprimerno, kar počnete v svojem mandatu, zato se tega seveda sam ne bom poslužil. Jaz sam sicer ne pokrivam v tem državnem zboru področja kulture. Moram pa reči, da sem bil potem, ko so v poslanski skupini, ko so kolegice oziroma kolegi opozorili na nekatere ministra nedostojne na vedenje na odborih za delo, da sem si ene dve, tri seje teh odborov pa tudi pogledal. Moram reči, gospod Simoniti, da sem bil zgrožen. Razočaran nad tem vašim nesramnim, arogantnim nastopi, ki si jih ne bi smel privoščiti noben minister, sploh pa ne minister za kulturo. V končni fazi bi, spoštovani gospod Simoniti, od človeka, od gospoda, vaših let, ki naj bi bil tudi ne nazadnje po nekih merilih, po formalni izobrazbi in konc enega intelektualca, od katerega pričakujem en širok pogled na dogajanje okrog sebe, ki je bil dojemljiv za drugačnost, ki je strpen, ker je na tem delovnem mestu oziroma na funkciji ministra za kulturo, kar se mene tiče, ena izmed pomembnih zadev, ko bi jih mogel človek, ki zastopa oziroma upravlja to funkcijo, imeti. Ampak ne, vi se obnašate, ne vem, kako bi najdel kak izraz, ne vem, kot šerif. Pa naj se bo na odborih, ne nazadnje ste mi to potrdili tudi v vseh teh dveh dneh, ko se pogovarjamo tudi v tem parlamentu. Da ne bom rekel, da sem globoko užaljen. Kot poslanski imam namen res upravljati svoje delo na nespoštljiv način, da me zmirjate, da sem, ne vem, potomec zločincu, da klavc, ne vem, kaj vse sem še slišal, niti ne bom rekel, ker mi je res težko poslušam, pa in da to prihaja od človeka, bi mogel biti, kako sem rekel, in konc enega intelektualca, me žalosti, ne bom drugega rekel. Zdaj, jaz bi vas rad ob tej priliki, gospod Simoniti, sem spomnil, no, da se ta država v bistvu ni pričela 13. marca lanskega leta. Ne. Da smo na samostojni poti že 30 let, imamo neko svojo zgodovino, imamo zakonodajo, smo skratka po mojem mišljenju tukaj urejena družba, skratka imamo vse atribute neke normalne demokratične države. Seveda imamo še vse posod kot nobena država v svetu, tudi nekaj prostora še tudi za izboljšave. Ampak tisto, kar vam bi jaz rad želel ob tej priliki povedati, da se to, kar ste uspeli narediti, ta vladna koalicija v tem letu dni, oziroma, če bom bolj natančen, ne od koalicije, zdaj lahko že po teh preteklem letu lahko rečem, odkar je SDS prevzela vodenje ob asistenci strank, ki so za njihovo zvestobo in pa podporo nagrajene s tem, da jih je iz meseca v mesec manj, oziroma jih podpora državljank in državljanov seveda upada. Uspelo vam je v dobrem letu demolirati to državo, vnesti med državljanke in državljane nemir, uspešno nas črnite pred svetom, da ne omenim, da ste to državo v samem letu dni uspeli tudi rekordno zadolžiti. Tudi moje vnuke, ki bodo tisto, kar se hvalite za, koliko milijonov več ste zagotovili na vseh področjih. Pozabite povedati, da delite nekaj, česar nimate. Zdaj ne vem, če je za vas situacija, kakršna je pri nas, normalna. Minister za kulturo se krega s kulturniki. Minister za policijo se krega s policaji. Minister za šolstvo se krega s šolniki. Da ne omenim predsednika vlade. Ta je skregan s polovico države, pol Evropske unije, tudi s celim svetom. Ne vem. Napadate javne medije. Pritiskate na neodvisno novinarstvo.
Mediji, ki poročajo v bistvu o vašem delu, ki vam dnevno nastavljajo ogledalo, seveda so po vašem glavni problem te države. Bravo, super. Res ta vlada, kot vedno poudarjate, sploh nekateri izmed poslancev koalicije, ta vlada dela. Res delate, ampak delate na žalost škodo tej državi. Ko sem rekel, da imamo relativno urejeno področje tudi zakonodaje, ne, ta zakonodaja seveda opredeljuje postopke v tej državi. Ne. Med njimi opredeljuje tudi funkcije ministra, vašega za kulturo, pa tudi ostalih. In vaša naloga je, da ste prvi med enakimi, da se teh postopkov in te zakonodaje v tej državi tudi držite. Tudi neopravljanje svojega dela, mimogrede, ko sem gledal poročila, mi je poslanski skupini so nam kazali, ker ste v začetku tega mandata pisali poročila, kaj posamezno ministrstvo mesečno počne. Edino ministrstvo, ki je pisalo, ki ni oddalo svojega poročila, kaj počne, je bilo Ministrstvo za kulturo. Ne vem, verjetno ste se fajn imeli, kaj. Lahko, da ne, lahko, da ste tudi delali. Pa tisto, kar, zakaj sem se tega to področje odprl, je tudi zaradi tega, ker se vi kot, ne vem, ko sem rekel, da se obnašate kot šerif, ne morete dovoliti, da boste se mi obsojali ljudi in bodo zemali, ne vem, odločbe. Že ne vem, kako to menja na primer reperja Zlatkota. Ga ne poznam, ne poslušam njegove glasbe in da vam tudi uvodoma kar povem, da ne odobravam vsega tega, kar je počel v bistvu z nadlegovanjem doktorja Kreka in podobno. Pa vendar ne more biti razlog, ne vem, da vam ni všeč ali da mu čez noč vzamete status. Da ne bom govoril, ko ste se iz zamujenem odločb, da ste številne družine v tej državi postavili v težak socialni položaj. Zakaj ste človeku odvzeli odločbo? Zato tukaj se na podlagi katerih meril, sprašujem, minister, ker je bil kritičen do te trenutne oblasti, ker je, ne vem, kriv, ker mu je STA namenila nekaj več stavkov kot predsedniku vlade, s tem, ker si je tudi STA povzročila agonijo, ki smo ji pričali že več mesecev. Ne, spoštovani gospod Simoniti, niste minister, ki skrbi za kulturo in kulturnike, pač pa sem trdno prepričan, da lahko rečem, da ste eden od zvestih sledilcev Janeza Janše, ki mu boste seveda mimogrede postavili v času svojega mandata tudi muzej, ker ga očitno državljanke in državljani ne cenimo dovolj. Ne. Bom zaključil, ker tisto, kar sem imel na duši, sem se nekako skihal definitivno, da se danes poslušamo, kdo je naslednik koga, kaj se je pred 70 leti te države dogajalo, da se pogovarjamo o preteklosti, ne pa o izzivih prihodnosti, da to poslušam strani človeka, ko sem že parkrat rekel, bi pričakoval, da je po vseh merilih en intelektualc širokega pogleda v žalosti. Zdaj, včeraj ste kar prejemali precej čestitko ob tem vašem rojstnem dnevu. Jaz vam sicer ne bom, mislim, čestitil, vam pa želim, tako kot vsem ljudem, vse dobro, obilo zdravja in pa seveda dolgo življenje. Ne. Jaz bi se ob tem vašem jubileju, če bi bil na vašem mestu, v bistvu spomnil tudi nekaterih dejstev. Ne vem, objava Statističnega urada Republike Slovenije, da je povprečna življenjska doba žensk v tej državi, mislim, 82 let, moških 77, ne. In če bi bil na vašem mestu, bi se ob tem jubileju jaz zihar vprašal, koga pa počnem za vraga še tu. Kaj mi je tega treba? Povrh vsega pa se vam še ne ljubi, kot ste tudi sami dejali, spoštovani minister. Tako da bi vam predlagal, da storite nekaj dobrega za sebe, pa ne nazadnje tudi za kulturo v tej državi. Odstopite, gospod minister, niste primerni za to funkcijo. Hvala lepa.